Na simpoziju so predstavili zdravljenje hipertenzije v minulih desetletjih in najnovejša spoznanja, ki vplivajo na vsakodnevno klinično prakso. Izpostavili pa so tudi 25 let Krkinih izkušenj v zdravljenju povišenega krvnega tlaka in mejnike v razvoju Krkine palete antihipertenzivnih zdravil. So pa zdravila za zdravljenje hipertenzije ena naših najpomembnejših področij in tukaj v bistvu pravzaprav skozi skrbimo, da ponujemo nekje najsodobnejša, visoko kakovostna, učinkovita in varna zdravila. Med njimi bi mogoče posebej izpostavila zdravila z delovanjem na rast, v katerem je tudi potekal današnji simpozij. Udeleženci so med drugim razpravljali o načinih, kako izboljšati sodelovanje bolnikov pri zdravljenju zvišenega krvnega tlaka. Simpozij je privabil več kot 150 strokovnjakov iz 10 evropskih in azijskih držav. Na teh trgih je še pomembneje, da ponujemo ta naša sodobna zdravila, ker tudi Krka na teh trgih nekje je pogosto prva, ki ponuja to vrstna zdravila na teh trgih. Tako kot se povečuje število bolnikov s povišenim krvnim tlakom, posledično narašča tudi uporaba zdravil, ki pa pomembno prispevajo k zmanjšanju umrljivosti.